Živijo, Borut Lesjak tukaj. Imel sem zelo močno meditacijo, med katero sem začutil stvari, ki jih še nikoli v življenju nisem začutil. In ker učim celjenje, bi to rad posnel in podelil tudi z vami, s teboj, ki to poslušaš. Verjamem, da te je nekaj potegnilo sem, ker veš, da je tudi za tebe nekaj tem. Začel bom s preprosto zgodbico. Nekaj, kar se mi je zgodilo ta teden. Na cesti sem imel že precej dogodkov in včasih sem zelo devel, včasih vozim lepo in previdno. Mislim, da sem dober voznik. Na avtocesti sem vozil po prehitevalnem pasu, ko se mi je na rit zapopal nekdo, ki je po mojem peljal vsaj 200. Že oddaleč mi je žmigal, naj se mu umaknem, in res v sekundi je bil za mano. Nisem se mu mogel umakniti, ne da bi sam zabremzal in se vrinil na desni pas v kolono. In začel sem se spraševati, kaj bo. Najprej sem se ustrašil. Ne trčenja, ustrašil sem se, kaj si bo ta gospod mislil o meni. Kaj si bo mislil, ker se mu ne umaknem, ker mu ne proste poti. In potem, ko sem se odločil, da si drznem ostati na svojem pasu in počakati, da se bom lahko v miru umaknil na svoj način, v svojem času, da nič ne delam narobe, me je zagrabila krivda, močen občutek krivde, da sem grozen, ker se ne umaknem. Skoraj sem že popustil, se zabremzal in se umaknil, kot sem to že neštetokrat naredil. In včasih se umaknem, včasih se ne. Ne mislim, da je eno prav drugo narobe. Govorim o tem, da sem opazoval precej zavestno svoje občutke in kaj gre skozi mene in zakaj. In na koncu se je gospod odločil, da me bo prehitel po desni in ne vem, kako je našel prostor, vrinil se je na desni pas in se nato zrinil pred mene in odvijal naprej. Tam sem začel čutiti neke vrste trmo. Nisem bil toliko trmast, da bi skušal pritisniti na gas in mu zapreti pot, ampak sem ostal v svoji hitrosti, videl sem, da mu bo uspel pač se vriniti noter in poskusil sem ostati nevtralen in si misliti, naj dela, kar hoče, in da jaz ne delam nič narobe. Ampak to je bilo v moji glavi, moji občutki so odgovorili drugače, čutil sem krivdo, strah in ta občutek, da ni varno, da ne vem, če delam prav ali delam narobe. No, in to je tisto, kar sem hotel povedati. Ta občutek me spremlja od otroštva. In v otroštvu sem imel tako izkušnjo. Tako so me vzgajali pri svojih starših. Sem bil deležen te zlorabe, čustvene zlorabe. In nisem vedel, do pred kratkim nisem vedel, da je tudi to zloraba. In dejansko sem nenehno pravzaprav čutil ta pritisk, da nekaj delam narobe, in najprej se je pojavilo vedno čustvo strahu, močen strah. Pogosto sem bil tudi fizično kaznovan in seveda me je bil strah svojih staršev, bili so močnejši, večji od mene. In ko me je ta strah zapustil, ko sem se znal mogoče malo zavarovati pred njim, sem pa začel čutiti močne občutke krivde, da nisem dober sin, dober otrok, da delam stvari narobe, da povzročam tegobe in trpljenje in muke svojim staršem. Kot takrat, recimo, če sem šel premalo oblečen ven in bi lahko zbolel, in so mi rekli, da če bom zbolel, me ne bojo vozili k zdravniku. In sem čutil krivdo. Vedel sem, da me bojo peljali k zdravniku, vedno so me, ker so me
ker so moji starši zelo lepo skrbeli za mene in tudi to hočem poudariti, kako ta zloraba deluje. Moji starši so najboljši starši, kar si jih lahko želim. In oni sami so bili zlorabljeni v svojem otroštvu in zato je to ostalo v njih in nevede so prenašali naprej na svoje otroke, kot je to vedno primer. Da zdaj sem prišel v stanje, ko se tega lahko že zavedam in začnem odpuščati oziroma dojemam, da tukaj niti ne gre toliko za odpuščanje, tukaj gre za to, da začnemo spet vsi zaupati ljubezni in ustvarjati prostor za vse človeštvo, da se zaceli, za vse nas. Vsak, kdo se pri sebi malo zaceli, pomaga zaceliti vso družinsko linijo. No, v odraslem življenju sem se znal skriti pred odnosi, ki so mi vzbujali strah ali pa krivdo, kolikor sem se lahko. Ampak dejstvo je, da skoraj vsak človek, na katerega sem naletel, slej ko prej to začel v meni prožiti, ker to ni bilo na njihovi strani, samo na njihovi strani, ampak predvsem na moji strani, moji nezaceljeni vzorci. Tega se seveda nisem zavedal, krivdo sem valil na njih. In danes sem začutil moč in samozavest, ljubezni, da čeprav ne morem s čarobno palčko vsega tega čez noč odpraviti, ampak sem na pravi poti. Zaupam, da delam vse in še več in da mi gre res super. In sem si res hvaležen, da sem prišel do sem. Da bom lahko našel to celjenje, ga ustvaril in ne samo za sebe, tudi za svojo ožjo družino, za svojo družinsko linijo in mogoče celo doprinesel k celjenju človeštva na en nežen in majhen način. To sem vam želel povedati. Hvala lepa. Srečno. Mogoče še to dodam. Če to poslušaš in če te je ganilo, garantiram ti, da obstaja pot iz tega. Če se počutiš, da si ujet v svojo okoliščino v življenju. Pred 7 leti sem bil jaz zelo neskončno ujet v to in nisem videl izhoda. Dobesedno nisem čutil več upanja v življenju. In danes so redki trenutki, ko še čutim obup. Redko sem res tako na dnu, da sploh mislim, da dan ni lep ali pa da podvomam. Večino časa res uživam in večino časa prihajam v čisto radost. Tako da, če je meni uspelo, bo tudi tebi in če čutiš, da ti lahko jaz pomagam s tehniko celjenja po metodi Davida Elliotta, se pozanimaj, ne čakati, ne odlašati, lahko ti zelo hitro spremeni življenje. Škoda je odlašati. Na moji spletni strani celjenje.si ali pa borutlesjak.si imaš vse podatke in povej naprej drugim. Ne delam reklame samo zaradi sebe, delam jo zato, ker res verjamem, da sem nekaj prinesel v Slovenijo, česar prej ni bilo in verjamem, da lahko pomaga mnogim. Tako, zdaj pa zaključujem. Hvala lepa in lepo vibriraj. Čau.